Dobro večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač. Z veseljem se prepusti. To je Jani Prednik. Jani je poslanec. In to je Staša Tkalec. Staša je študirala globalizacijo, sedaj pa je strokovna sodelavka v parlamentu in, kot boste videli, zavezuje kravate. Poslanec Jani je ob tem zapisal, da se z veseljem prepusti. Draga Staša, poglej na stvar iz svetle plati. Vsaj glasbenih inštrumentov ti ni treba prevažati. Vi pa gledate oddajo Faktor na TV3, resnica boli, komentari še bolj in smrt sovražnemu govoru, svoboda narodu. Danes bomo za vas komentirali, je krščanska Evropa pa se, Evropa bo krščanska ali pa je ne bo, oziroma zakaj Evropa izgublja svojo identiteto. Ali je Evropa še krščanska in ali res izgublja svojo identiteto, se bomo pogovarjali z našima stalnima komentatorjema, Normo Marijo Korošec in Tino Mamičem. Dobrodošla. Dobro večer. Evo, Norma, najprej vprašanje zate. Ali Evropa izgublja svojo identiteto, po tvojem mnenju? Ja, Evropa izgublja svojo identiteto zaradi tega, ker je... pač vse to je zelo tipično, če ne vem, za vse, ki poznajo zgodbe iz svetega pisma oziroma zgodovino Božjega ljudstva, ki so, pač Bog jih je blagoslovil in pol so se oni odvrnili od Boga in točno v tej fazi smo tudi mi zdaj, ne. Vsega imamo po uhnu, da pač to, da smo rekli, jaz je Boga itak ne rabimo in smo ga izrinili ven iz šol, ven iz pač vseh ustanov, kjer je včasih bil prisoten in pač vidimo zdaj, kje smo, ne. Ampak to smo zdaj edinega pravega Boga izgnali ali Boga nasplošno? Pač krščanskega Boga. Ja, ok. Ja. Ker pač eni prihajajo sem, ki imaš občutek, da niso pozabili na svojega Boga, ne? Ja, ampak poglej, kam jih je njihov Bog prepeljal, ne? Ja, obljubljeno deželo, če te prav razumem, ne? Tam, kjer se cedita med in mleko, ali kako? Ne, med in mleko je obljubo Jahve Izraelcem. Aha. Oni pa, pač, če pogledaš njihove države, tam, kjer je islam večinska vera, to niso države, kjer bi si kdorkoli od nas verjetno želel živeti. Ne, se zato pravim, da hodijo k nam sem, ne? Pač, ja, ampak oni bodo prišli sem in bodo iz naših lepih zahodnih krščanskih držav naredili pač isto, kar imajo zdaj že tam, ne? Tino, ti si napisal danes na... Če lahko samo najprej... Ja, a boš komentiral, izvoli. Ja, Bog je eden, ne? Bog je isti. Ja, sej. Muslimanski, judovski in krščanski isti, ne? Zdaj gre bolj za interpretacijo njegovega nauka, ne? Skozi svetopismo oziroma skozi Koran, ne? Tu so razlike, ampak dejansko gre za istega Boga, ne? Tako da ne gre, da bi rekli, da so to drugovirci. A je Bog užaljen, če ga ti narobe moliš? Se pravi, če bi recimo ta isti Bog... Ne? Da ga ti narobe častiš. A je, kako je s tem zdaj? A je... Je treba njega vprašati. No, mislim, ampak, kako recimo, uči doktrina? Ne? Se pravi... Lete, Allah, pač ime za Boga na Malti, kjer so kristjani, Bogu rečejo Allah. Ne? In tudi recimo v Palestini, tisti, ki govorijo arabsko, rečejo Bogu Allah. Ne? Tako da je... Ljudje smo malo smešni, ker delamo razlike, ker jih ni, in poudarjamo razlike. Večja razlika bi morala biti med recimo nekom, ki ne verjame in nekom, ki verjame, ali pa nekom, ki verjame v Budo in nekom, ki verjame v edinega Boga, oziroma tega našega. Ja, monoteistične religije, ne? Bi se morale biti bliže v bistvu napram drugim. Ne? Je pa res, da je v realnosti, to če vidimo že recimo v Egiptu ali pa celo v naši Bosni, se velikokrat bolje razumejo muslimani in kristjani, oziroma muslimani in katoliki, ne pa pravoslavni in katoliki. In to je tudi tisto, kar je Evropo enkrat že privedlo do islamske okupacije in jo bo še enkrat. No, vse to sem hotel prej nadaljevati v tej smeri. Ti si namreč danes na družabnem omrežju Facebook napisal kot neka vrsta uverturo tega tvojega današnjega komentiranja v oddaji, da Evrope v par stoletjih ne bo več, ne? Ker če ne bo več krščanska. Kaj si točno s tem mislil? No, jaz mislim, da je to eni nisti pomen. Ne? Krščanska Evropa je, ne gre samo za Evropo, ki verjame v Kristusa, ampak gre za to Evropo, ki jo poznamo danes, ki je utemeljena v krščanstvu in v rimsko-judovski civilizaciji. Ne? Rimsko-judovsko-grški civilizaciji. Ne? Iz vsega tega je nastala pač ta Evropa, ki je danes
pretežno krščanska in zato lahko rečemo, da je krščanska tudi za tistega, ki ni nujno, da verjame v Boga, ne? Ker je pač to naša kultura. Ja, absolutno. Tako da take Evrope, Evropa bo še vedno obstajala kot celina, kot civilizacija bo pa propadla. Spomnim se profesorja sociologije, duhovnika Ivana Albrehta, dolgoletnega župnika v Ajdovščini, ki nam je pri sociologiji že, to je bilo koliko, ko sem bil v gimnaziji, je bilo to 20 let nazaj. Ja. In je napovedal, da bo Evropa v par desetih letih se popolnoma spremenila, v par stoletih pa bodo ostala samo še močna jedra določenih držav, tudi jezikovna jedra, ampak te majhne nacije, majhni narodi bodo izginili. Takrat si nisem predstavljal, da bo ta scenarij v Sloveniji tako hitro napredoval, ne? Ampak zdaj po 25 letih dejansko vidimo, da je vrag vzel šalo in da smo že presegli točko preloma, od katere ni več vrnitve, tako da dejansko je slovenska civilizacija je na smrtni postelji, je na kolenih in je samo vprašanje, kdaj bo popolnoma propadla. Je pa tu še vedno ena dobra novica. Ja. Vsaka civilizacija, ki propade, nekaj pusti za seboj. Ne, recimo, mi imamo praktično vse daljše reke v Sloveniji in vsi potoki daljši imajo keltska imena. Ne, od Keltov praktično danes nimamo skoraj nič več, ampak to je recimo ostalo. Ne, in pa še marsikaj. Pa jantar, tudi recimo, verjetno, ne? Ja, ali pa recimo tiste buče za, za vse svete. Ne? Ja, ja. Torej, nekaj je ostalo, ne, tudi določeni toponimi. Tako da zato se moramo mi v tem trenutku ustaviti, se, če rečem, prešteti in se odločiti, katere utrdbe bomo varovali, ne? Katere utrdbe, da bo nekaj od naše civilizacije še ostalo. Kaj hočemo pustiti zanamcem? Ja, v redu, razumem. Norma, eno vprašanje zate. Zdaj bomo si pogledali en zemljevid Evrope, to je z enega učbenika, slovenskega šolskega učbenika, kjer kaže pač verstva, različna verstva po Evropi. Evo, ne, zdaj ne vem, koliko se to kaj vidi, ampak tisto tam zeleno, ne, to je pač krščanstvo, se pravi katolicizem. Ja, katolicizem, ja. Pol imaš roza, je pač protestantizem oziroma evangeličani, pa imaš vijolično, so pravoslavci in tako naprej. Zdaj me zanima, zdaj po tem zemljevidu sodeč neke grozne nevarnosti ni, ne? Ali se motim? Ja, pač Slovenija je še vedno večinsko katoliška. Veliko ljudi sicer se opredeljuje kot katoliki, sam pač tako kulturno. Tako moji starši, dobre, ja, imam narejene zakramente. Če se tako počutijo, je to v redu, da reče tudi na popisu, ne? Ali ni? Ja, ja, pač seveda, ja. Ampak ja. Niso zdaj to neki vsi goreči verniki, ne, zdaj, da bi rekel. Drugač bi pa tako rekla, jaz nisem toliko pesimistična glede naše civilizacije, zaradi tega, ka tudi, če se spomnimo, ne vem, Izraelcev, Bog jih je skozi, jim je grozil, kakšni ste malikovalci, kar bi pač nam v bistvu isto danes, a ne, malikujemo denar, malikujemo pač vse ostale stvari razen Boga. Ja. Ampak na koncu pa pol vedno usmili, ka se kaj pač v bistvu v svojem bistvu Bog dober, ne? Kar pa ne pomeni, da moramo, da pač nam ni treba nič narediti za to, ne? Oni so se pol, ne vem, to sem hotel zdaj vprašati, ker Božji sin je že umrl za nas na križu, je zdaj to konc, ali moramo še vse en se kaj truditi v to smer? Ja, seveda se moramo še kaj truditi, pa ne zaradi tega, ker ne bi Jezus svojo žrtvo že plačal cene za vse naše grehe, ampak zaradi tega, da pride sprememba v bistvu do nas, ne? Se ne, da ne bi pač, zato, ker nam to pomaga. Ampak kje se je zdaj po tvoje treba boriti, ne? Zdaj pač ti si prej omenila, izgnali smo Boga iz, ne vem, kaj se vse omenila, iz šol, iz življenja in tako naprej. A misliš, da bi to pomagali, če bi recimo zdaj na nek način bolj agresivno začeli vračati tega pač krščanskega Boga, recimo v javne inštitucije, da bi razpelo povsod veselo pa to? Misliš, da bi tisti, za katere ti zdaj praviš, da niso neki goreči verniki, da bi se pol počutili bolj goreče vernike? Ja, jaz bom tako rekla, jaz verjamem v ta duhoven svet in recimo, če imaš ti, ne vem, na policijski postaji pač sliko Titota, da to tudi ima en vpliv na, ne vem, nek duh, na nek način delovanja. Če pa Krišto... Policaj je pol bolj cigare kadijo, ali kako misliš? Pač... Ne vem, če si policaj kadijo cigare. Ne, zaradi ampak, tita, ker on je pač ponovati na teh slikah, fotografijah je s kakšno cigaro, ne s kakšno kubanko. Je, lahko je pa ona, čisto tako, kot na profil, ki je zahotla reči, na osebnem dokumentu. Pač je drugačen duha, ne. Pač krščanstvo je včasih bila ena tako
ena taka tudi moralna avtoriteta, ne, danes probajo cerkvi vzeti vse, tudi to, da je moralna avtoriteta. Čeprav je še vse en dost, no. Mm-hmm. Ker če ne, se ne bi vsi tako zaganjali od cerkvena učenja. Če bi bilo tako, ne bi, ne vem, zadnj sem brala, da hoče organizacija Združenih narodov narediti nekatere stvari, ki jih katoliška cerkva uči kot v bistvu cerkvenega nauka za zločine proti človeštvu. Katere pa so to? Recimo to, da nimaš dostopa do splava. Uh-huh. To bi radi naredili, kakor zločin proti človeštvu, pa ne vem, nekaj glede teh homoseksualnih zadev tudi. Uh-huh. In pač očitno je tle ful prisotno nasprotovanje tem cerkvenim stvarem, če v bistvu to je nepomembno, kar cerkva pravi, se noben sploh ne bi s tem ukvarjal, a ne? Yeah. Pa pač očitno ni tako. Drugače pa to rekla, da pač naša civilizacija je osnovana na krščanstvu. Vsi pionirji znanstvene revolucije so bili globoko verni kristjani. Jaz sem, bom tudi objavila zdaj jutro, če koga zanima na Facebook strani, pač, ko prav več o teh ljudeh piše, ampak če so tlele, preverim sam ene, Kopernik, Galileo Galilei, Kepler, Descartes, Pascal, Boyle, Newton, pač ti ljudje so se lotili svojega znanstvenega raziskovanja prav zaradi tega, ker so verjeli, da je pač vesolje ustvaril Bog, ki je racionalno bitje in ker smo mi ustvarjeni po njegovi podobi, imamo zmožnost te stvari razumeti in je dobro, da jih razumemo. Ampak zdaj te imam malo na sumu, da nekako greš v drugo smer, kar je prej Tino zagovarjal. Ne? Ja, recimo, vse grem. Monoteistične religije, ki so glavne tri, recimo. Ne? Z ljudi si delimo tako rekoč staro zavezo, imamo skupno. Ne? Ja. Pol, kolikor vem, tudi z islamom si neke stvari delimo. Ne? Tam, da tista veja, ne vem, kako se temu reče, veja pač človeškega rodu ali kako že tam do ene. Na začetku smo bili še neki skup, pa potem so šli oni narazen. Ne? Skratka, a je pač to... Na začetku je bilo judovstvo, pa je prišel Jezus, pa je šel del judov, pač v krščanstvo, pa se je krščanstvo še med pogane raširali, oni so pa ostali. Čist na začetku, potem ko sta Adam pa Eva šla iz raja, ki sta bila izgnana, tam naprej. Okay. Noje to je sinovi, ne? So šli na različne. Tako. Noje je naš skupen prednik, potem smo pa... Za nas, ki smo manj, ki nismo toliko goreče verniki, kot prav norma, je to Russell Crowe v filmu, pač... No, je to barka, je to on imel enega sina, ki je šel posebej in iz tistega se je potem razvil islam, recimo. Kdo? No, ampak ne, ta se je iz Abrahama, ne? Ja. Mislim, da je ta Izmail, je bil vzgojitelj muslimanov, ne? Torej so po Noetu so Judje in recimo Arabci še ostali nekaj časa skupaj, ne? Mi smo pa že prešli Indoevropejci, ne? Ja, ampak na duni barki smo bili skup živalmi in tako in, ne? Ja. To zdaj še malo za vegane. Še malo za vegane reklama. Ne? Skratka, ampak zdaj ne vem točno, a je racionalno zdaj te ločnice postavljati, Tino, po tvoje, tako kot jih normalno postavljati? Mislim tako, da gotovo, da je delno gre za propad moralnih, oziroma verskih vrednot. Ne? Uh-huh. Vrednot, ki temelijo na veri in na verskih resnicah in verskemu pojmovanju sveta. Ampak ta dekadenca, ki se dogaja, ki jo vidimo na vsakem koraku, ne? Yeah. Zdaj, najprej en ekskurs, da naredim, ne? Kdor se ne zna zavezati kravate, ne? To je tudi en znak dekadence. Ne? Yeah. Če grem na tisto, kar je bilo na začetku. No, ampak šalo na stran. Torej, ta dekadenca ne vsebuje samo pojavov, ki razvrednotijo verske resnice ali pa verske norme, ampak tudi zdravo kmečko pamet. Ne? Dekadenca zahodne civilizacije se vidi v stvareh, ki so, ki govorijo, ki delajo proti zdravi kmečki pameti. Ne? Recimo, ko pomislimo, da, ne vem, da smo zdaj zaradi nekih človekovih pravic, tako imenovanih, da je treba imeti zdaj moško in žensko stranišče v isti v istem prostoru in da lahko greš kamor hočeš in da se odločaš sredi dneva, da se spremeniš spol in te morajo zdaj vsi tako naslavljati. To je stvar, ki ni proti, samo proti veri ali proti verskemu pojmovanju, ampak proti zdravi kmečki pameti. Ja, in takih, čudno se ti to zdi, ne? No, ali pa recimo, ne vem, imamo eutanazijo, imamo ogromno takih stvari, ki nam vsem kažejo, da ta družba propada. In če primerjamo, če pogledamo malce v zgodovino in vidimo, kako je Rim propadal, je propadal na zelo podoben način, ne? Da so se tradicionalne vrednote so se sesuvale, se niso upoštevale, ljudje so postali razvajeni
In prihajala so nova ljudstva z novimi vrednotami, ki so najprej od znotraj, potem pa še tudi od zunaj uničile Rim, ne glede na to, da je Rim postavljal zidove. Mi pa še zidov ne postavljamo. No, zdaj, če gledamo te HBO serije, so tudi seksa vse vprek vsi z vsemi. Ne? Tako da nekaj je bilo verjetno tudi dobro, na tem. Zdaj, razvrat poznamo v vseh družbah, ne? Tudi v srednjem veku. Je tudi med klerom, ne? Ga najdemo, tako da to ni nujno tako, ampak vendarle se mi zdi, da je ta dekadenca, ki smo ji priča danes, tako močna na vseh področjih, da ni poti nazaj. Ne? Če pogledamo, Norma je prej rekla, da se ne strinja. Je pot naprej, nazaj je mogoče ni, ampak zdaj moramo iti najprej na oglase, se upravičujem, ampak se vrnemo po oglasih, ko bomo nadaljevali s komentiranjem krščanske Evrope. Ostanite. Dobrodošli nazaj. Z nami sta še vedno Norma Marija Korošec in Tino Mamič, pogovarjamo pa se o tem, ali krščanska Evropa izginja ali ne. Tino, ti si prej sem te moral prekiniti, ker smo šli na oglase, si hotel dokončati misel verjetno, izvoli. Ja, glede te dekadence slovenske civilizacije in propada, ki jo napovedujem v 100 oziroma 200 letih, je stanje v zadnjih 25 letih se zelo poslabšalo. In sicer, če pogledamo danes slovenske otroke, polovica vseh slovenskih otrok so edinčki, ne, so edinci. Ne, zdaj, to ne pomeni, da bodo vsi razvajeni, ne, ampak v veliki večini pa bojo, ne, ker je to pač zelo težko je vzgajati enega samega otroka, da ni razvajen. Ne. Edinci tako, da, se strinjamo. To je recimo en tak pokazatelj, ki nam govori, da bo Slovenija čez 30 let, čisto nekaj drugega kot danes. No, pa ne? Tudi rodnost nasplošno je problem. Ne? Ja, to, da več ljudi umre, kakor se jih rodi, je težava. Ne? Ja, tako da je demografsko, je to ena stvar. Druga stvar je ta delež neslovenskega prebivalstva, ki narašča, ki je zelo visok, čeprav se ne opazi, zato ker je večina, zaenkrat je večina teh približno 250 tisoč neslovencev, ki živijo v Sloveniji, se je integriralo ali celo asimiliralo in prevzelo navade. Zato se marsikomu ne vidi. Ne? Ga recimo primek, recimo moj primek pove, da je moj oče priseljenc, da je Hrvat. Ne? Ampak to vendarle pomeni teh 250 tisoč ali mogoče celo 300 tisoč neslovenskih ljudi med Slovenci je ogromno spremenilo. Ne? In sej nič narobe, ne? Ampak to potem ni več Slovenija, to je potem neka druga dežela, ne? Ko ne bo več Slovencev, to ne bo več Slovenija. Ne? Lahko bo ohranila sicer ime Slovenija, ampak to ne bo tista Slovenija, ki to je. Ne? In če ti rečeš, da hočeš ohraniti to Slovenijo, ki je taka, kot je, to ni nobena ksenofobija, to ni nič drugega, kot to, da hočem biti to, kar sem. Ja, ja. No, ampak lahko pogledaš si svetle plati, ne? Tino, reke bojo pa še vedno imele keltska imena, verjetno. Ne? Tega verjetno ne bo šli spreminjati. Ampak tole sem hotel zdaj vprašati, bi pokazal en tweet naše stalne komentatorke, Lucije Šikovec Sušaj. Namreč ona je zapisala na Twitterju, kot jih hči reče, da je stara Ljubljana polna črncev in da samo v tla gleda. Ne? Zdaj to sem vaj hotel vprašati tudi na podlagi tega tvita. Kdo nas zdaj najbolj ogroža? Ne? A imaš ta video tak občutek, ne vem, Norma, ti verjetno več hodiš po stari Ljubljani kot pa Tino. A je tam veliko temnopoltih, gledaš zaradi tega v tla, kako se počutiš? Je ta strah realen, je upravičen? Jaz prav po stari Ljubljani ne hodim veliko, je pa na Viču, ne? Tam na koncu Viča je tisti azilni dom, tam sem pa videla že gruče pač ja. In te to navdaja s strahom? Ali ja, pač ni mi prijetno, kaj jih vidim. No? Ja. Pa kaj je recimo te najbolj, česa se najbolj bojiš? Pač barve kože ali česa drugega? Ja, morale, kaj oni prinašajo s sabo. Ne? Njihovih prepričanj, njihovega vrednostnega sistema, njihovega odnosa do žensk, do pač vseh stvari, do katerih smo mi prišli večinoma na podlagi krščanskih temeljev. Se pravi, na podlagi neodtujljivega dostojanstva, ki ga ima vsako bitje, ker je pač ustvarjeno pač vsako človeško bitje, ki ga ima po božji podobi do pač vseh teh svoboščin, svoboda do
pač te, ta, svoboda izbire, to ne vem, če ti lahko rečeš. Veroizpovedi. Svoboda do veroizpovedi. Sem se že ustrašil, da boš rekla svoboda izbire. Človekove pravice. Človekove pravice so utemeljene na krščanstvu. In te človekove pravice nam ta nova civilizacija, ki prihaja, islamistična, nam to ogroža. Ne? Ker oni v svojih državah in v svoji kulturi tega nimajo, oziroma imajo v drugačni meri ali celo v obratnem smislu. Ne? In ko to prinašajo sem in se ne integrirajo, ne? Nekaj tudi zaradi nas samih, ker jih trpamo v gete, pogledajte Francijo, ampak dejansko to je nekaj drugega. To je neka druga Evropa, neka druga Francija, neka druga Slovenija in če rečeš, da ti to ni všeč, postaneš zdaj že ksenofob, je to že sovražni govor in tako naprej. Ja. Če se zdaj malo zadržimo na tem, kar si Norma omenila, recimo odnos do ženske. To sem te prej pozabil vprašal, ti znaš zavezati kravato, moško? Ja. Znaš? No pa zdaj si rekla, pač odnos do ženske neprimeren pač pri teh migrantih, ki prihajajo sem, tistih, ki so recimo drugih veroizpovedi, niso recimo krščanske. Ampak prej smo videli na začetku oddaje, tudi Jani Prednik se z veseljem prepusti recimo, da mu strokovna sodelavka zaveže kravato. Ne? Zdaj, kako je s tem? Nekak predsodek je, da cirku v glavnem uči, da pač žena mora biti poslušna možu, pokorna, fajn je, če je doma, skrbi za otroke, ne da daje prednost karieri in tako naprej. Kje je zdaj ta razlika? A je samo ta ekstremna razlika, recimo pri nekem vahabitskem islamu, ki ga vidimo, kjer ženske nimajo praktično cele vrste pravic, ki jih imajo moški, ali so te linije bolj zabrisane, te razlike? Ja, meni se zdi, da je pač tudi Zahod šel v napačno smer. Ne? Ženske si velikrat, pač, ko se pogovarjam, recimo, ne vem, z medicinskimi sestrami, ki delajo dopoldne, popoldne, ponoč, 12 urne čez vikend, ni da ni, pa da ima doma mičkane otroke, ja nje je hudo, kaj nač ni doma. Ne? Ona bi raj verjetno bila, itak, ona bi verjetno raj bila doma, ampak za eno plačo preživeti pa tudi ne moreš. Se ne da, ja. In je v bistvu ta... se pravi, razširitev teh ženskih pravic, da lahko hodimo v službo, pa da imamo svojo lastnino, pa se, pač ja, sej, v principu je v redu, sam je šlo to tudi v eno napačno smer, ko so ženske se znajdele v situaciji, ker bi se sploh nočil biti. Ženska ima isto dela, ko prej, plus še v službo mora hoditi za 8 ura, ne? In je ona zatem, pač zaradi tega fulno slabšama, ne? In pač to je ena razlika, pač drugače pa se mi zdi tudi, ne vem, to, kaj ti naprej, ko ja, da imamo istega Boga, ne vem, kako je lahko isti Bog, če so civilizacije tok različne? Kako je lahko isti Bog, če pri nas imaš šesto Božje zapoved, ko v bistvu pravzaprav pomeni ne imej spolnih odnosov z nikomu drugim razen s tem človekom, ki si poročen z njim, pri njih pa posiljevanje drugih ljudi ni nič tazga, nič spornega. Pač, ne kako lahko isti, seveda pokorano. Ne, pokorano tega ni, ne, ni nobena posiljevanja, ne, ni. Seveda je, lej, sem brala zanč... Pokorano so kakšne sporne stvari, recimo, da lahko pastir pač svojo potrebo opravi tudi kje drugje, ne, kakor pri ženski, ne, to so malo take, ko bi rekel. Ampak to je verjetno iznuje bilo, ne, da... Ja, ne vem, ampak to je, to ne more biti sveto, ne. Jaz ne vem, ali je Koran sveta knjiga ali ne, ampak to v Koranu gotovo ni sveto in tega Bog gotovo ni rekel. Tega ni rekel, to ne mi, mislim, ja, oprosite, ne, ampak ne. Mogoče se je zgubilo s prevodom. Ni, tega ni rekel. Okay. Jaz sem videla v Koranu, piše, če ti ujameš ljudi za vojni plen, tudi ženske, lahko pač delaš z njimi, kar hočeš. In to pomeni, to ne pomeni, z njimi delaš, kar hočeš, razen ne smeš med z njimi spolnih odnosov. To pač pomeni, kar hočeš. Tudi, ko opisuje moža pa ženo, pač reče, žena je njiva, ti lahko sediš po njej, kukr ti paše. Pač, ne, ženska te ne more reči, ne pa paše, žena, ali pa glava me boli. No, dobro, ampak jaz poznam ogromno muslimanov, imam prijatelje, ki so muslimani in je daleč od tega. Ne? Tukaj gre za islamizem, za skrajno interpretacijo islamizma, oziroma islama, tako kot smo imeli tudi mi, kristjani, smo imeli skrajne interpretacije krščanstva, mogoče ne tako, ampak križarske vojne, recimo, so v marsičem bile podobne
temu, kar počnejo danes muslimani. Ne? Tako da tukaj mislim, da je treba tudi pred svojim pragom pomest. Ampak vsekakor naši papeži so se že večkrat opravičali za vse zločine, ki so bili narejeni v imenu križarskih vojn, medtem ko za kakšne teroristične napade, ki jih izvedejo muslimani, se nikoli noben ne opraviči. Rečejo, ja, mi smo to naredili, ne, ni nam žal za nalašč, smo planirali to, dobro nam je rata. Ja, to so tisti, ki to izvajajo. Ja, no, pač to je razlika. Fatve so, jaz vem, da so fatve recimo zoper vse, ki izvajajo teroristične napade, obstajajo fatve islamskih klerikov, ne, kjer so pač obsodili to dejanje in tudi njihov obstoj je zaradi tega ogrožen. Ampak, vidiš, kaj ti to povejo v islamu? Lete, žrtev je žrtev. Ne vem, kaj mi to pove v islamu. Kaj pa mi to pove v islamu? Čakaj, pardon, Tino, sam da mi norma pove, kaj mi to pove v islamu. Če se trije imami rečejo, ja, to pa ni lepo, da delamo teroristične napade. Ne, ne, ni lepo, upravičil se, tako ko si rekel, da so se papeži upravičil. Ja, upravičil se in poli mu stali vsi grozijo. Ne, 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 oni izdajo fatvo zopr te ljudi, se pravi, da je to, kar počnejo napak. Narobe so se razumela. Izvoli, Tino. Žrtev je žrtev. Ne? Ja. Tako kot je talec, ki je padel pod nemško puško, enakovreden talcu, ki je padel pod partizansko puško. Ne? Domobranci pač niso imeli talcev, ne? Ampak ti dvoji so jih imeli. Enako je enaka žrtev posiljena muslimanka v času križarskih vojn strani križarja, kot posiljena kristjanka danes v Siriji. Ne? Tako da tukaj je treba biti zelo jasen. Ne? Vemo, da je danes drugače, da je danes islamizem nekaj popolnoma druga, kot je krščanstvo. Ne? Ampak vemo tudi, da krščanstvo umira, islam pa ne, ne? Islam se pa širi. Se to sem jaz bi tole povedala, krščanske vojne, križarske vojne, niso bile v skladu z Jezusovim naukom. No, muslimanski teroristični napadi pa so. To ni preveč pretresljivo odkritje. Ja, ampak je razlika. Pri nas pač nismo ponosni na to, da smo se šli križarske vojne, medtem, ko muslimani imajo pač to za nekaj, kar oni lahko delajo, nekaj, kar so oni dolžni delati. Oni, ja, če pobijajo, oni, če pobijajo nevernika, to je za njih pač ne vsi, norma. Jaz mislim, da hoče Tino povedati, da ne vsi. Recimo v Sloveniji živi dost muslimanov in jaz jih zelo veliko poznam osebno, noben izmed njih ne zagovarja nič od tega, kar ti zdaj praviš. Ja, to je sicer res, zaradi tega, ker jih je manj kot 10%, pa ko se pa enkrat nabere populacija, ne, kot je tista meja, bodo pa glasovali za šarijo. Če bi se en razstrelil, a veš, bi naredil glih toliko škode, kot je eden tam, ki jih je več kot 10%. Ne, znam, lejte, to, kar govori norma, ima prav, ne, zato, ker eno govoriš, drugo delaš, ne, to je pri mnogih ljudeh, ne, tudi kristjanih. In pri muslimanih je tega precej, ne, spomnite se napada na dvojčka, ki je bil gotovo v nasprotju s Koranom in z islamom in z voljo Allaha. Ampak v Gazi in na Zahodnem bregu so bile ulične fešte. So praznovali. Ne, so praznovali po celih ulicah. Ne? In to so praznovali mladi, stari, pa so točno videli po televiziji, kaj je naredilo letalo tam. Ne? Tako da to kaže, da je stopnja, civilizacijska stopnja teh ljudi na stopnji našega srednjega veka. Ne? Ja. Ne, še prej, mogoče to 3000 let nazaj. Okay. Mogoče Jezus, to je, ne, Jezus je, ko je prišel, je dopolnil. Vse takrat je bilo judovstvo, stara zaveza je bila takrat v polnem teku in takrat so pač je bilo zob za zob, oko za oko, pa je pa prišel Jezus, pa je pač to nadgradil. Ja, je dodal Jezus še usmiljenje, pa ljubezen. Ne? A ni bil? To ja, je bil, ampak je zapolnil iz Okay, v redu. Hotel sem še eno fotografijo pokazati, imamo še eno primerjavo, ne, ki se mi zdi dosti taka hudomušna, mogoče bo tudi resnična. Ne. Kakšna je razlika med pač muslimanskim beguncem, begunko verjetno na tej fotografiji, pa IT-em? Ne. Se pravi, IT se je naučil angleško in je hotel iti domov. Ne. To je pač del teksta, ki ga ne vidimo, še manjka tu. Ne. A je to ta razlika zdaj? Ne. Se pravi, a je problem, da pač te migranti ali pa begunci, ki zdaj prihajajo sem, nočejo sprejemati te kulture, ki je pri nas pač prevladojoča ali pa ta, ki jo mi gojimo, je to glavna težava po vašem mnenju? Ne, v bistvu ne, zato ker ne gre samo za to, da se nočejo integrirati ali pa asimilirati, ampak da mnogi med njimi hočejo biti invazivni v Evropi. Ne, torej so prišli z namenom, da nas osvojijo, da nas prekvasijo, da nas spremenijo, da nas obvladajo, da nam nadvladajo.
Ne, zato tukaj ne gre samo za to, da pridejo sem in da nočejo, da se hočejo pač oblačiti po svoje, ne, ampak je nekaj več. Ne, in v ozadju tega, kar mnogi imami govorijo, ne, da je treba Evropo ponovno osvojiti, tudi v zgodovini vemo, da to ni nič nobena skrivnostni, da so muslimani hoteli zauzeti Evropo že večkrat ne, in da so jo kristijani branili, ne, tudi z orožjem, ne, in bi jo danes, če bi jo hoteli obraniti, bi jo očitno morali tudi, ne, ker če ne, se pač bo šlo vse nekam. Ne. Tako da mi se pač gremo neko olikano kulturo, ki ne sme na glas povedati določenih stvari, ker je politično nekorektno, ne, in pustimo, da se sprehajajo po naših ulicah ženske prekrite od glave do peta, kar žali žensko, kar žali našo kulturo, kar, kar je simbol zatiranja žensk neke druge kulture, ki ni nam lastna, ne, in tega pač ne bi smelo biti v naši državi. Ne? In če jaz to rečem, nisem ksenofob. Jaz samo rečem, mi smo taki in hočemo taki ostati. Ok, v redu, to zdaj razumem. Ampak ne vem, če smo zdaj čisto točno razčistili, kaj dejansko nas najbolj ogroža. Ali sami sebe bolj ogrožamo v smislu, da pač smo taki, kakršni smo, ali se moramo najbolj bati teh grožnji od zunaj? Ja, meni se zdi stanje v naši državi kar zaskrbljujoče, glede na to, da pač izvolimo na volitvah vedno pač take ljudi, ki ne delajo dobro naše države, če se zelo, zelo milo izrazim. No, ampak zdaj imamo predsednika vlade, ki bere berilo v cerkvi. Redno se rad s tem tudi pohvali, ne? Tako ja, da to je korak naprej. Pa gre popovdne pa še na proslavo Zveze borcev, pa še tam pove, kaj, ne? Ja, dobro, sej, to tvoje ni nezdružljivo, verjetno, ne? Ja, je, drugače, leta 49 je cerkev izdala dokument, kjer je pač razglasila, da kdor podpira komunizem, je v bistvu ekskomuniciran. Ja, pa samo hod na partizansko proslavo, sej, partizanih ja, no, pa tam slavijo. Sam komunisti. Pa slavijo pač narodno-osvobodilni boj, ne? Verjetno, ne vem. Kaj je tako z roko v roki šel s komunizmom? Pa dober, ne? Je, komunizm ga je pač zlorabil za to, da je prišel na oblast. Ampak vsi, ki so šli v hostu, se to bi ti ne lahko povedal, ampak to ni zdaj tema današnje oddaje, davč od tega, da so bili komunisti, ne? Ampak nisem hotel tega reči, hotel sem pač to slišati odgovor na to vprašanje. Se pravi, a je zdaj, se bojimo, se moramo bati bolj sami sebe ali bolj onih drugih? Ja, mi smo najprej sami krivi zaradi tega, da nimamo, da se ne držimo teh dublinskih urejev, da ne ščitimo svoje meje. Ja. Pol, pač, ker smo pač zvolili take ljudi, ki tega ne počnejo in torej neka posredna krivda na nas. Ja. Čeprav po drugi strani, ko pač gledaš zgodovinsko zatiranje, opranje možganov z vsemi mediji, dejstvo, da je še danes 98% vseh medijev pač prorežimskih, to spet ni presenetljivo. Ampak jaz mislim, da bi pač mi se mogli začeti tako vsak pri sebi doma zavedati, ej, mogoče pa tole ni najboljš, kar se zdaj dogaja, a ne? Prav, bomo si vzeli kakšno minuto zdaj, da vsak pri sebi razmisli o tem, kar si povedala, ampak ne odhajati gledalke, gledalci, se vrnemo po oglasih, ko bomo s komentatorjema podali zaključne misli. Pozdravljeni še zadnjič nocoj. Še zadnje vprašanje imam za vajo Norma Tino in sicer, a nam bo pomagal Bog ali si moramo najprej sami pomagati? Ja, tako kot je že rekel, ne, pomagaj si sam in Bog ti bo pomagal. Nekaj moramo sami narediti, nekaj bo pa še Bog pol dokončal, da nam bo ziha ratal. Jaz mislim, da je treba gotovo oboje, ne? Torej nekaj delati na sebi in tudi v, ko bi rekel, tudi kje drugje, ne samo na televiziji, ampak tudi, tudi v postelji. Ne? Če poznate teologijo telesa, Janeza Pavla II. Papeža, boste videli, o čem govorim. Škoda je le to, da imamo znotraj naše družbe ljudi, ki nas sistematično hočejo preplaviti z tujimi ljudmi, s tuje roci in uvoziti
islamsko kulturo, ne? In to je slovenska levica. Ne? Tako da dokler bomo imeli slovensko levico na čelu z raznimi šarci in kompanijo, bo to tako, da, da bo v Sloveniji vedno več muslimanov, vedno več bo burk, vedno več bo rut in tako smo se pač odločili na volitvah. Prav. Norma Marija Korošec, sino Mamič, najlepša hvala za vajne današnje komentarje v naši vdaji. Drage gledalke, spoštovani gledalci, Bog je ljubezen in Bog ljubi raznolikost. To je bila krščanska 234. vdaja Faktor na TV3. Spremljate nas tudi jutri, ko bomo komentirali, kakšen bo letošnji proračun. Predvsem pa ne pozabite, ni vseeno, kdo kaj reče.